Veš kaj, jaz sem treh sem zmenil, zdaj manjka 10 do 3, pa imam sigurno 15 minut treh za zmenil. Kje smo da videli? Ej, dobro, dobro si ti dal? Ja, si dal. Ajde, telefon imam, pa trič. A jaz zdaj moram poleg pati, da nam se znam, da Ja, to je. Da li ti urniki?
podpornike kulture v imenu aktiva delavk in delavcev v kulturi. Bi vas prosil, če lahko stopite malo bliže tukaj sem. Ne se skrivati, zato smo prišli sem, da se pokažemo, ne da se skrivamo. Tako da dajmo se zbrati tukaj. Vsi, ki smo prišli z tem namenom na drugo kulturno akcijo, na drugo akcijo za kulturo. Odlično, super, bomo počakali še malo, da se naberemo. Kratka, še enkrat, v imenu aktiva delavk in delavcev v kulturi vas pozdravljam na tele drugi akciji za kulturo, drugi v očitno potrebnem nizu akcij, kajti, kot ste mogoče tisti, ki spremljate področje, ugotovili, se je Ministrstvo za kulturo odzvalo z ignoranco, nesramnostjo, vzvišenostjo in z tudi zavajanjem na pač našo akcijo in na naše pobude in zahteve. Tako da bi predlagal, zdaj mogoče, če se strinjate, predlog aktiva je, da mogoče se prebere ta odgovor, komu že, kako je ime gospej, ki je Ignacija Fridoljarc, ki je precej robotsko prebrala svoje odgovore ministrstva, je pač aktiv, je pripravil en odgovor in boste zdaj tukaj le dva člana prebrala skratka odgovor aktiva. Ja. Prosim. A ti bom držal, jaz, reda. Ja, torej, odziv na izjavo državne sekretarke, kar zadeva torkov protest aktiva delavk in delavcev v kulturi. To je pismo 27. maja 2020. Državna sekretarka kulturnikom in kulturnicam očita jezo in pohod na ulico, a ne uvidi, da je nastalo stanje žalostna posledica odločitev, dejanj in nagovora institucije, v katero imene govori. Kakor bi se Ministrstvo za kulturo moralo zavedati, delavke in delavce v kulturi nadvse cenimo umetnost in kulturo. Zato smo pri akciji posebej premislili, kakšen je naš odnos do arhitekturne dediščine. In smo med akcijo namenoma uporabili materiale, ki niso poškodovali niti nalepk na pročelju Ministrstva za kulturo. Aktiv delavcev in delavk v kulturi ogorčeno zavrača politiko diskreditacije posameznikov, ki je v rabi pri vladajoči koaliciji.
in si jo je, kot vidimo v primeru novinarja Dnevnika, privoščila državna sekretarka. Aktiv obenem budno spremlja vsa znamenja jurišniškega pohoda na medije, ki ga pripravlja Ministrstvo za kulturo. Združeni bomo kvečemu še močnejši. Ukrepi, s katerimi se zdaj hvali Ministrstvo za kulturo, so socialni ukrepi in nimajo nikakršne zveze z umetniško oziroma kulturno produkcijo. Izjava, da je zaposlena oseba na ministrstvu v 70 dneh pripravila 50 dopisov, se zdi kulturnemu občestvu, ki na dan pripravi na desetine dopisov, naravnost smešna. Omenba rednega dela Ministrstva za kulturo ni v nikakršni zvezi z ukrepi zaradi posledic epidemije in je navadno zavajanje javnosti. Dejavnosti, ki se sproščajo in ki jih naslavlja sekretarka, so v mesecih nedela za časa epidemije in zdaj od razglasitve njenega konca okrnjene za polovico, če ne še več. Če Ministrstvo za kulturo nima podatkov, da so bile pogodbe s samozaposlenimi v prenekaterem primeru preklicane, potem so njegove informacije zelo odmaknjene od realnosti. Z izidi razpisov za leto 2020 nismo seznanjeni niti konec maja, pri čemer je v sekretarkinem govoru pogrešati kakšno informacijo o rebalansu državnega proračuna in kakšen bo njegov vpliv na kulturni sektor. Poznamo kulturne poklice, pri katerih večina ni zaposlena v javnih zavodih. Predvsem gre za umetnike in alternativno živo kulturo, ki je dolgoletna osnova gradnik kulture na Slovenskem. Prav v tem segmentu deluje največ izjemnih umetnic umetnikov, med katerimi so predvsem mladi, visokošolani kadri, ki delujejo prekarno in ki so izgorevali že pred epidemijo. Celo zaposleni v institucijah ne bodo mogli izvajati programa brez zadostnih programskih sredstev. Pri tem velja še pomembno opozorilo ministrstvu, da živa kultura pri nas ne deluje zaprta v nacionalne okvire in je izrazito mednarodna, česar sekretarka ni upoštevala, pa vendarle si je privoščila navedbo, da je stanje domala nespremenjeno. Ocena, ki jo za konec leta 2020 napoveduje sekretarka, živi kulturi in njenemu preživetju ne bo v korist, saj bo večina programov in projektov izvedena v času, ko bo že nastala velika škoda. Predvsem pri posameznikih in posameznicah v manjših kulturnih prostorih in pri organizacijah, še zlasti tistih zunaj Ljubljane. Nezaslišano je, da Ministrstvo za kulturo ni aktivno sodelovalo že pri prvem paketu ukrepov in se minister zasedanja sploh ni udeležil. Med sprejemanjem drugega paketa je bilo Ministrstvo za kulturo dobesedno pozvano, da ukrepa, v tretjem paketu pa kulture ni zapaziti. Kulturne delavke in delavci se Ministrstva za kulturo sramujemo. Spričo načina njegovega delovanja, bolje rečeno nedelovanja, smo prisiljeni, da stopimo na ulico. Dialoga ni, delo kljub zahtevnim razmeram ni opravljeno, zato bodo delavke in delavci v kulturi pač morali stopnjevati akcije v javnem prostoru. Ta praksa kajpak ni nič novega, kajti umetnost in kultura v javnem prostoru aktivno in politično delujeta že odkar ga poznamo in pojmujemo kot javni družbeni prostor. Aktiv delavk in delavcev v kulturi. Tako, to je bila izjava aktiva. Zdaj pa upam, da ste prinesli vsi kulturni delavci sabo kakšen predmet, ki ga uporabljate oziroma bi ga radi uporabljali, če bi bilo to možno pri svojem vsakodnevnem delu. A ste to naredili? Ja, ste bolj ali manj. Mogoče boste našli zdaj kaj spotoma. Skratka, zbrali smo se tukaj pod Prešernovim spomenikom.
Kot je tipično za slovenski odnos do kulture in do umetnosti, ne, je najboljši umetniki so mrtvi umetniki, ker se jim lahko samo postavi spomenik in potem se jih lahko ignorira in ni treba jim plačevati prispevkov in tako. Tako da mi bomo, zdaj je predlog aktiva, da gremo vsi skupaj v eni povorki, da ne rečem celo kulturnem romanju, da se z temi našimi rekviziti, predmeti, orodjem, s katerim vsakodnevno delamo, da se odpravimo od tukaj do Ministrstva za kulturo in da potem bomo poskusili vsi v skupini, vsak posamezno z ohranjanjem varnostne razdalje, ta svoj rekvizit predati Ministrstvu za kulturo, to svoje orodje predati Ministrstvu za kulturo, kajti očitno naše delo ni pomembno in potem mogoče lahko oni za temi rekviziti ustvarjajo živo kulturo v Sloveniji. Tako da, če ste za, vabljeni, da gremo skupaj do tja. Se strinjate? Okay. Pa gremo proti Ministrstvu za kulturo. Kaj? A sem kaj vzal? Ne, ok, v redu. A viš? Ne, da tisti, ki pa pač, da eni so pa celo, ste celo sramoti za slovensko družbo. Glejte, jaz sem zaposlena, jaz sem privilegirana, tako rekoč, malo grem v pokoj, mislim, da sem svoje že naredila, ampak ti ljudje, ki prihajajo za nami, takrat, ko sem jaz pravzaprav začela, je bila situacija popolnoma drugačna. Torej, prejšnja država je dala vse za kulturo, zdaj je pa, odkar smo samostojni, je kultura, je Slovenija mačehovska do kulture, pa ne samo do kulture, do okolja, do lastne zemlje, do lastnih ljudi. Tako da se mi zdi, zdaj le bo hmal 30 let, kar smo se osamosvojili. Ljudje morajo vedeti, da tisti, ki so bili, ki so se poimenovali za osamosvojitelje, so bili dejansko ljudje, ki so delovali proti Sloveniji. To je zapisano v knjigah, v trgovini z orožjem in tako naprej. Kaj bi mogla država tudi narediti, kar se tiče kulture zdaj, korona, da se bo pomoči?
Država bi morala poslušati vsa društva, združenja, asociacije in tako naprej, ki so dajali predloge, na kakšen način je potrebno zdaj se obnašati do kulture. Ne pa se kregati z ljudmi. Mi nismo na cesti zato, ker ne vem, radi kolesarmo, ampak zato, ker vidimo, kam to gre. Danes je zaokrožilo, da Planet TV kupuje Orbanova velika medijska hiša, torej tu je slovenska kultura. Ok, hvala. Nekaj od hvala, tega hvala. Bo. Ja, ja, okay. Hvala, draga. Veš kaj, sam ti si ta zadan, ka boš to govoril, je prav? Ne bo ponaredi že hitro, da se čim prej spokoš. Ja, ne bom. Ne mi rekel, da se bo. Nekam tjale levo, desno.
Se lahko oblečem najprej, ker imam noter imam dokumente. Možete se oblečem. Stop. To je umetniško dejanje. Iščete sranje, resno. Pa zajbavate se z ljudima. To njegovo temo je v bistvu s tem on dela. Vem, kaj se gremo. Po čem je problem? Ni noben problem, ne vem. Vi ga stvarjate. Zakaj ste me legitimirali? Kaj sem naredil? Bom vse povedal. Ja, povedajte mi, kaj sem naredil. Zaradi suma prekrška. Kakšnega prekrška? Kakšnega prekrška? Kakšnega prekrška me zanima?
najprej moram vedeti, kaj sem naredil na robe, da bom dal dokument. Povedal skladu s 40. členom zakona o nalogah za prisilno policijo, bomo zdravili Zakaj popisujete samo eno osebo? Zakaj popisujete samo eno osebo? Zakaj popisujete samo eno osebo? Zakaj popisujete samo eno To je dramski igral, se morate od njega 59. člen slovenske ustave pravi, da je zagotovljena svoboda umetniškega izražanja. Bravo, Patka! Bravo! Prosimo, da se bravo! Ajde, pa vsi slišite! Ajde, slišite se vsi! Gledajte, da se popišejo! Slišite se vsi! Ajde, da se bolj! Slišite se vsi! Slišite se vsi! Slišite se vsi! Policija! Represija! Policija! Represija! Policija! Represija! Policija! Represija! Enkrat, ko policija začne kršiti ustavo in našo pravico do ustave, to pomeni, da je upor proti policiji čisto legitimen, pa se lahko smejete, kolikor hočete. To, kar delate, je sramota za vaš poklic, ste se zato šolali na akademiji. Da zatirate lastno ustavo slovenskega naroda. Pustite nam dihati, fantje, pustite nam dihati, prosim vas. Mirna, popolnoma mirna manifestacija je v redu. Samo izvedli smo postopek ugotavljanja identitete in ni potrebe o nekakšni... Ampak na osnovi česa ugotavljate to identiteto? Sem gospodu razložil in je to to. Niste stranka v postopku, tako da sem njemu vse razložil. Dobre, dajmo se... In po nepotrebnem se razburjate. Mislim, vaše popisovanje je dejansko gestapovski nalog, ki predajate potem naše podatke naprej. Kaj ste s tem, kaj ste zdaj s tem naredili? Povejte mi, gospod, pa pogledajte, razburkar ste ljudi za brez veze. Zbiranja na javnem kraju. Ampak pikate posebne posameznike ne kaznujete. Ni res. Gospod policaj, pa gledajte, dokler niste vi tega postopka začeli, noben nič ni hotel, sama pozitivna energija. Ampak razumete v nas, da pač s tem pikate ljudi, no pač. Ne bo držalo. Ampak kakšna je razlika, kaj ste zdaj dosegli? Izvolite, lahko počnete naprej, kar ste počeli in to je to, smo končali. A bo dobil odlog z vaše strani ali bo samo popisal? Kakšen odlog? Ja, mislim, kaj je poanta tega popisovanja, če ne bo dobil odlog? Gospod vse zvedel oziroma je zvedel in je to to. Postopite, končali, po nepotrebnem izvedel. Gospod nisem dobil odlagati, ker niste stranka v postopku in je to to, smo končali. Za medije boste povedali, zakaj ste ga popisali? Gospodu sem podložil vse. Bodo šefi potem si nekaj zmislili. Močete dati izjave za časopis večer? Lahko podam izjavo, da policisti in policijske postaje Ljubljana center spremljamo zbiranje ljudi na javnem kraju. To je to spremljate. Zakaj pa ste popisali Primoža Vizjaka? To sem pa že razložil gospodu, ki je bil v postopku. Hvala lepa. A lahko jaz niti vprašam, recimo preden sem stranko postopku. Če bi jaz zdaj vzela krevo, v pjele na tla na pisarne, narisala se stranko. Thank you.
ta predstava je gratis. Thank you.
Ona pa prav kriče, gledaj. Seveda pa se vidimo vsi v petek, ob sedmih, na ulici. Če ima kdo čas, lahko pride že ob štirih.
In pa seveda se vidimo vsi na naslednji akciji, torej tretji akciji za kulturo, ki bo se zgodila najbolj kratko. Hvala vsem še enkrat, da ste prišli. Ironičen aplavz Ministrstvu za kulturo za vsa njihova neprizadevanja.